Živjo vsem, rad bi pozval vsakogar, da ostane doma. Zdaj je čas najbrž za domišljijo in ustvarjanje, kar nam bo prišlo prav tudi potem kasneje, da ostanemo ljudje, da poslušamo vsa navodila in čim hitreje prebrodimo to krizo, ki res izpade kot v nekih sanjah ali pa kot v filmu. En redkih trenutkov, ko lahko stopimo skupaj, pa smo narazen.